tudi, zdaj, ki si rekel, pa je bilo veliko ljudi, pa jih povabiš. Se pravi, kaj bi rekel, zase pol zelo družaben človek? Ja, jaz sem družabni puščavnik. Meni zelo paše družba, pa zelo mi paše biti sam. In se v obeh situacijah dobro znajdem. Jaz sem lahko tam v gozdu 2 tedna sam, noben ne pride in čisto nič mi ne manjka. Aha, zanimivo. Pa z nobenim ne spregovorim dolgo časa, čisto nič mi ne manjka. Potem se pa naenkrat znajdem v zelo intenzivni družbi s 300 ljudi, pa se čisto lepo pa se integriram. Čisto tako da Zanimivo. spet preskočim iz enega v drugo okolje brez težav. Zanimivo. Ja. No, evo, tudi po tem pogledu se te bi težko popredalčkal, ne? Ja, ne moreš mi reči, da sem puščavnik. Kaj? Ampak ljudje pridejo k meni pa vidijo, da sem puščavnik, da živim čisto kot puščavnik, kot tak sam. Ja. Si rečejo, ok, on je pa tak. Potem me pa vidijo v neki drugi situaciji, ki sem pa animiram dogajanje, sem družaben, se smejim, v centru šale letijo. No, tako da se težko reče, zdaj, kam ga dati, ne, kako ga. Sej, v bistvu ga ne rabiš nikamor dati. Ne, ni treba. Ja. No, ker si jih omenil ta sončni grič, ali pa nasploh, ti si se zelo veliko ukvarjal s to skupnostno gradnjo, pa... Ja, jaz imam že od mladosti, že odkar sem bil 8 ali 10, nekaj takega, se mi je vedno dogajalo to, da sem privlekel kako neko novo stvar v družbo. Nek nov ideal, neko novo fantastično idejo. In potem, ne vem, eno knjigo se spomnim zvohal od nekod, sem jo prinesel, smo vsi prebrali. Pa sem neko drugo novo knjigo prinesel, pa sem neke matematične probleme, ker smo bili vsi taki malo, kako bi rekel, ja, intelektualno misleni. V srednji šoli smo potem te matematične probleme reševali. In potem tako naprej, tudi te ekovasi, recimo, ne, ekološka naselja. Tudi to je nekako prišlo preko mene v veliki meri v slovenski prostor in sem bil na nek način malo motivator pa neka zagonska sila v eni fazi po 2000 recimo, ne, 2000 pa potem še posebej po 2009, 2010, ne. In je, ne vem, potem se to malo širilo, potem malo zaspi, pa spet se razširja in tako utripanje se mi zdi, da se dogaja na tej sceni. Ko sem bil pa v vseh po Evropi, pa po svetu, sem videl, da se tam zgodi res lepo ravnovesje med tem, da imaš ti svoj prostor, si lahko ta puščavnik, kot sem jaz, pa obenem imaš blizu družbo, ki te ne sodi, ki te sprejema, ki je navajena na ljudi, ki mogoče se težje integrirajo v klasično družbo, v tem okolju pa najdejo prostor, v katerem lahko dobro dihajo in živijo, ne, kjer svoje potenciale lahko dobro izrazijo, ne. In ne vem, najdeš tudi zanimive mojstre, tesarje, zanimive mojstre, lončarje, take zelo zanimive ljudi, ne. Najdeš računovodjo, ki se nauči suho zidati. Najdeš, glavnem, ker je pedanten, precizen in zelo dobro potem suho zidarstvo in se iz tega izreči, naprimer. Pa najdeš nenavadne kombinacije, ne. Kot računovodja frustriran, naenkrat pa v tem delu z konkretnimi materiali, kjer lahko svojo preciznost izrazimo, pa čist neko nov žar v življenju mu da, ne. Ja. A pa, ne, 2 primera sem navedel, ne. Veliko tega se zgodi v teh okoljih, ne. Ker se ljudje odmaknejo od prejšnjega življenja ali se tukaj najdejo bolj? Ja, v tem... So lahko bolj iskreni do sebe, tako je, se lahko dopustijo več? Tako, v teh alternativnih okoljih je manj ukalupljeno, ne. Ker se mi zdi, da v tej klasični družbi imaš nek repertoar izbir, ki jih dobiš. Ta repertoar izbir je recimo Zavod za zaposlovanje, ali pa neke opcije, ki jih danes družba ponuja, ne, ki si jih sploh lahko predstavljaš, ne. Ko prideš v ta drugačna okolja, pa naenkrat dojameš, jaz sem lahko nek hibrid, jaz sem lahko nekaj vmesnega. Jaz lahko to svojo strast do življenja, ki jo imam na nekem področju, jo lahko še bolj bogato izražam skozi to dejavnost, ki mi nudi tudi preživetje, pa ni to, kar je v klasični družbi prisotno, ampak je nekaj drugačnega, ne. Velikokrat se izraža skozi delo zemljo, lahko je tudi kak land art, naprimer, ki se zgodi skozi drugačne alternativne načine zasaditve, ki so danes zelo precej popularni. Lahko se zgodi skozi alternativno arhitekturo, integracijo arhitekture pa tega green arta, ne. In dobiš zelo zanimiva bivalna okolja,
ki so, kako bi rekel, bolj organska, na bolj en tak, spet hibridno, ne? Tradicionalno plus moderno. Zato dostikrat slišiš besedo permakultura ali pa regenerativno in podobno, kjer se ljudje učijo nova znanja, navezovati na tradicionalna znanja in ustvarjati neka bivalna okolja, ki zagotavljajo oboje. Ne? Prijetno okolje in za digitalne nomade, ki rabijo en kotiček, da ima računalnik pa dober internet, ne? Pa obenem njemu ful paše, da ima domačo hrano z vrta, ki je narejena z manj dela, kjer ljudje najdejo nek nov smisel. To je ful zadovoljstvo, ko imaš ti gredico, pa vzgojiš hrano, pa skuhaš iz nje nekaj za jesti. Ne? In sončni grič je na podobnih idealih zrastel. Ne? Ja, kako je nastal sončni grič? Sončni grič je nastal iz par pobud, ki smo jih imeli, tega prostora mojega blizu Pomjana. In potem omeniti moram Očistimo Slovenijo akcijo, zato, ker sem bil tam zraven. Ne? In potem iz te ekipe nas je nekaj prišlo ven, ki smo rekli, da gremo pa izkoristiti ta moment, to inercijo, ki smo jo ustvarili. In ker smo imeli dobro ime pa poznanstvo in nam je bilo lažje zagnati nek novi projekt. In smo iskali lokacijo, našli Sončni grič Hrvoje in tam dobili staro župnišče, kupili staro župnišče kot zadruga, ker nismo želeli, da bi bilo to nek lastniški individualni projekt, ampak da je stvar za skupno dobro nekako. In smo stvar zagnali, zelo udarniško. Mi smo tam garali kot prav udarniško, prav Jugoslavija akcija. Staro bajto obnovili, natepli not, ne vem koliko ljudi, po mojem je šlo tam vsaj 1000, če ne več, 1500, ne vem koliko prostovoljcev. Skozi tisto hišo. A res? Ja. Ki so pomagali pri delu. Aha, za pomoč, ne za bivanje, njih to bivali. Tudi, mislim, bivali so tudi seveda, vse, ko so pomagali pri gradnji, so seveda tam bivali. Aha, okay. Ampak veliko ljudi je šlo skozi tisto hišo. Ja. Kakšen je model te skupnosti Sončni grič? Kako to funkcionira? Model je, tam je kot neke vrste, ostala sta res samo dva nosilca, ki skrbita za prostor, to sta Manja in Max, ki sta tudi soustanovitelja projekta. Ne? Ostali smo se raztepli malo naokrog, ne? In model je pa takšen. Dobro, lahko govorim, kaj je bilo prej, pa kaj je zdaj, ampak ideja je naslednja. Torej, bom povedal, kar je in prej in zdaj, kar je bilo vedno. Okay. Ideja je čim več samooskrbnosti, ja. Zato je precej velik vrt, koze za mleko in sir, kokoši za jajca. Ne? In s tem Sončni grič poskrbi za kar visoko samooskrbnost, z skoraj vsem razen z žitaricami, stročnicami in temi stvarmi, ki jih je težko predelati na takih teresiranih področjih. Smo probali piro imeti eno leto, pridelali 500 kg, pa je toliko dela, da se ti res ne splača. Ne? Res kupiš nekega ekokmeta v Sloveniji, ki ima večje površine in to ima tudi mašinerijo, ki je lažje s tem delati. Ne? Za vrt pa je kar precej samooskrbnosti. Zamisel je, da ta prostor služi kot neka izmenjevalnica znanj, kot izobraževalni center. Ravno zdaj so na Sončnem griču ena skupina, evropska izmenjava, ki pridejo mladi in se učijo kakšnih zanimivih tematik. Ne. Tako da Sončni grič sodeluje z drugimi pobudami po Sloveniji, tako da znanja se izmenjujejo, projekti kot partnerstva se tudi izmenjujejo, tečejo med sabo. In teme so pa velikokrat povezane s skupnostjo, gradnja skupnosti, skrb za skupnost, reševanje konfliktov v skupnosti in tako naprej. Ne. Pa dostikrat je povezano z pridelava hrane, permakultura ali pa kakšni mladinski projekti, mladinske izmenjave, čisto za motivacijo mladih, za učenje, spoznavanje novih kultur. Pa Sončni grič je tudi vzorčni primer za določene gradbene in oblikovalske trajnostne prakse. Ne. Od gradnje, ilometni ometi, apneni ometi, štukolustro. Mi imamo tudi tam kompostna stranišča, kar pomeni, da vse svoje odplake prečistimo, uporabimo na vrtu, kar je tekočega, kar je pa trdnega, pa skompostiramo. In to je recimo tak primer dobre prakse, ki bi ga lahko marsikam... Prosti, da te prekinem, kar je tekočega? Kar je tekočega, odplake iz kopalnice, stranišča pa urin. To je vse, kar je tekoče. Ne gre to vse skupaj?
To sem se sprašal, namreč tudi pred, ker sem to tvojo knjigo bral. Imamo suha kompostna stranišča, pri katerih kakec pade ločeno. Kam pade ločeno? Pade v kanto. Imeli smo nekaj... Lulanje pa zgreši. Lulanje pa zgreši, ja. A res? Ja. Obstajajo tiste prosti lovilci za urin, ki ga namontiraš spredaj na školjki. No, to mi ni bilo jasno, ko sem to bral, kako... Imaš milijon konceptov, imaš centrifugalne sisteme, imaš neke... Jaz sem fekolog, ne, in potem sem to preštudiral vse na milijon načinov, pa videl sem ogromno teh primerov po ekovaseh, kombinirani, taki in drugačni, z glistami, s črvi, z ne vem čem vse. Glavnem, mi imamo najpreprostejši način, kjer je spredaj lovilec za urin, da ko ti lulaš, pač malo ciljaš, ne, in za punce in za fante deluje oboje, ne, od zadaj pa kakec pade v kanto. Ne. Okay. In tiste kante, ko se naberejo, sprazniš jo na kup, kjer se dogaja kompostni proces, kjer moraš pa skrbeti, da je ogljik, pa dušik, pa se te razmerja, da so prava, in na ta način iz tega reka po 2 letih pride tako. Ko ljudi peljemo na ogled, potem jim pokažeš tisto zadnjo prst in zarineš tako v roke not in mu daš za povohat, ne, tisto. In povoha in tak čisti črni humus, ne. In je zadovoljstvo pokazati človeku Kaj, v koliko času to postane čisti črni humus? Že prej, približno 9 mesecev rabi, recimo. A res? Že takšno, ne? Ampak če pa potem pustiš še 9 mesecev ali pa 2 leti, je fajn pustiti. Potem tudi veliko žuželk se not zaredi in potem one še pojejo, kar je ostalo, recimo. Ne? Tako da čisto nič tega, noben ostanek človeških iztrebkov ne ostane v tistem kupu več. Že vse tokrat je šlo skozi razne presnovne procese drugih bitij. Ne? Tako da, ja, ko to vidiš, da se da, si rečeš, da na majhnih sistemih, recimo v vaseh ali pa posebej v kakih odročnih krajih, kjer je treba ljudi naučiti takih tehnik, ne, namesto da hočejo kanalizacijo imeti ne vleč ne vem koliko kilometrov, zato da imajo tisto napovleč, ali pa kot je v mnogih vaseh po Istri, da to samo teče po hribu dol, ne, to je katastrofa. Vem za precej vasi, kako imajo to neurejeno, ne. Aha. In zahteve Evropske unije pa slovenskih ministrstev so take, da bi to bilo treba urediti, ne. Ampak njihovo razmišljanje je samo takšno, kanalizacija. Kanalizacija, ja. Ne obstaja drugo, ne. Namesto, da smo celo predlagali občini, ne, za eno vas, da naredimo na eni terasi, prav smo odredili, ki je bilo najbolj smiselno, pa na enem področju, ki je pa tudi že tam, ki že zdeče, itak, ne. Ja. Samo bi morali priti z bagerjem, skupati, narediti rastlinsko čistilno napravo in bi bila stvar urejena, ne. Ma ne da se nič zmeniti, zato ker so lastništva zemljišč, pa ono pa tisto, pa čigava pristojnost je, pa kdo bo to plačal, pa reče domačin, pa jaz sem z bager, jaz sem skupal, ne, samo povejte, ne, bomo že uredili za vas, da je razumno, ampak ne moreš, ne. Aha, se pravi, ni problem v tem, da bi bili predpisi taki, da to ne bi dopuščali, ampak prav take stvari se zakomplicirajo okoli tega. Potem, dobro, tudi se vasi zgodi, lahko jaz pa tega nočem imeti, pa nekdo drug reče. Tudi se ljudje ne morejo čisto vedno zmeniti, ne, tudi to drži. Yeah. Mislim, fantastičen mi je primer, ki je prišel en prijatelj iz Istre, Janez Forte, ga bom kar povedal, ker je res car, on je tak starejši možakar, ki je delal na biološki napravi v tale, no kaj že, glavnem Pirano je delal, se ne spomnim. In njemu je padlo na pamet, pa mi tam spustimo iz Portoroža 8000 kubikov pitne vode iz plakne, prečiščene skozi biološko čistilno napravo in spustimo v morje. Ne. Sredi poletja, kot oni kmetje, samo gagajo za vodo, ker nimajo za zalivati. Ne. Ja. In je rekel, kaj pa če bi mi to vse obrnili v zaledje, tam zadaj odseče, ne, oziroma sečovl, tam nekje, pa tam naredili rastlinsko čistilno napravo, neka evropska sredstva pridobili in bi ta stvar lahko potem bila kot nek alternativni neki vodovod, ki bi se ga dalo speljati po Dragonji gor, pa tudi če pridejo kmetje z traktorjem se napolniti, recimo, ko je res kriza, ampak ima pa tam zastojno vodo, recimo, ne. Ja. Pa ni šlo skozi. Kje se je zataknilo? Zato, ker je preveč medresorsko. Ker je in občina, in druga občina, in ministrstva, in infrastruktura, in ne vem kaj vse. In je bilo prekomplicirano. Ne. Ampak meni je prav Janez mi je dal svoj projekt, ne. Ja. Kako bi to lahko izgledalo, kjer je zelo podrobno se poglobil v dejavnike, tudi kako veliko rastlinsko čistilno obrabili in tako res lepo je naredil. In dostikrat je tako, ne, da se take stvari potem zataknejo. Zato jaz razmišljam minimalistično, ne. Zato jaz namesto da potem narediš tak velik problem, ki ga moraš s takimi velikimi ukrepi reševati, raje si naredi kompostne WC doma. Vrzijo nekakec na kompost
in si rešil problem, ne povzročaš nobenih težav. Ne. Okay, tukaj imam še 100 vprašanj, ampak sam tole sem še želel od sončnega griča slišati. To je, kako je nastal, ampak po kakšnem modelu zdaj deluje? Je to, zdaj si rekel, pride v neke skupine, je to kot hotel, ali tam kdo živi, ali lahko jaz se odločim, da prijem tja živeti, ali kako to funkcionira? Ideja je, da bi več ljudi recimo ekonomsko. Prvotno je bilo zasnovano tako, da smo imeli zadružni delež, ki smo ga vložili v zadrugo in smo s tem dobili določene pravice bivanja v tistem prostoru. Ne. Še vedno je stvar na približno takšen način zasnovana, ne, da novi zadružnik se lahko pridruži, so pa določeni pogoji, ki jih mora izpolniti. Seveda, mora se spoznati s človekom, če sploh paše skupaj. Ja. Realistično je tako, da ta oseba je fajn, da ima nek vir prihodkov, ki je ločen od tega, torej da je malo neodvisen finančno. Ker če pričakuje, da ga bo ta zadruga preživljala, ne, zadruga nima dovolj moči, ker je mečkena, da bi karkoli takega zagotavljala. Ne. Če pa znotraj zadruge se te oseba lepo znajde, ne, in skrbi naprimer za dogodke ali pa za kakšne take stvari, potem obstaja nek vir dohodkov, ki ga lahko posredno pridobi skozi zadružne dejavnosti. Ne. To zdaj govorimo o potencialnih članih. Obiskovalci se lahko napovejo, pridejo na obisk. Sicer gostitelji ne bodo glih navdušeni, če jim ljudje stalno prihajajo, zato smo pogosto vsako leto smo naredili kak dan odprtih vrat, recimo enkrat jeseni, ponovadi septembra. In takrat pa če rečeš pridite, kdo hoče videti, dobite ogledano turo, ne, in doživite prostor. Pa kakšni dogodki, ki se zgodijo, ki so recimo plačljive narave, pa se da priti. Samo ti dogodki niso nujno vezani na razumeti skupnost po prostor, ampak je lahko je recimo literarni večer. Ali pa delavnica pisanja poezije, ki jih ena prijateljica tam izvaja. Lahko je kakšna joga delavnica, joga srečanje. Tako da prostor se da na ta način tudi najeti in pač plačaš najemnino za prostor, pa za nočitve. Je preprosto, ampak prijetno. Koliko pa ima kapacitet za te nočitve? Kapacitete so zelo zanimive, zato ker ti, ki poznaš Topolovec, v Topolovcu je še ena taka lokacija in prostor, ki je precej postelj, ki se jih da najeti. Veš, čisto spodaj za razgledom. Vem. Ni hostel, ampak so taki sobe. Par hišk, ki jih v bistvu za tistega lastnika oddaja ena tuja agencija, kolikor vem. Ja, ampak tudi on. Mi, ki ga poznamo, pa njega pokličemo. Posebej, ko izven sezone, jesen, zima, pomlad, takrat mi pokličemo, pa potem najamemo tisti prostor, ker je še dodatnih 20 ležišč, na Hrvojih je maksimum 17, če se res natlačijo, pa tam dobrih 20. Potem so še druge lokacije po okolici, ki jih vse poznamo. Tako da so bili dogodki tudi po 60-80 ljudi. Plus šotorišče imamo, v katerem se lahko kar precej šotorov postavi in tam ljudje bivajo. Tako da so bili tudi precej velike dogodki. Zelo pomaga, ker je lokalna skupnost obnovila šolo, tako staro šolo. Zdaj, že dolgo ni šola, ampak še vedno se drži ime šola. Razumem. V tej šoli je tak velik prostor, ki lahko sprejme tudi tam 50-60 ljudi za kak dogodek, za kako delavnico in podobno. In to je fajn. Tudi za lokalno skupnost je fajn, ker mi najamemo prostor, plačamo najemnino, tako da ima lokalna skupnost nekaj od tega. No, skratka, Sončni grič je zaživel kot en tak prostor dogajanja, prostor teh ekoloških praks, če tako rečem, druženja, povezave z lokalno skupnostjo, ker člani pač Manja in Max, ki sta nosilca projekta, zlasti Manja je taka sposobna pri projektih, pa pri raznih teh papirologijah. In veliko je potovala po svetu, je brihtna, razgledana in mislim, da dober prispevek prinaša v tisto okolje. Tudi nekaj inovativnega, nekaj drugačnega. Tako da ona je tudi, mislim, da je ne vem, če še vedno, ampak bila je članica lokalne skupnosti sveta ali nekaj takega. Tako da je tudi precej aktivna v tem lokalnem okolju. Dober, v bistvu, da ima še nek tak vpliv lahko, da nekaj drugega vpliva. Ker mislim, mi smo prepleteni s celo ekovaško sceno na evropski ravni, na svetovni ravni. Plus, to je taka čudna stvar, ena tam mala lokacija, ena hiška tam, pa Manja, ki tam sedi, je zelo pomembna figura v globalni mreži Eko vasi zdaj,
ker je pač stopila not, vskočila je, da je nadomestila neko osebo v vodilni vlogi, ne, in potem je kar obtičala. Ne. Jaz sem še reč. Ampak prej si omenil, da ste povezani, to na globalni ravni, ampak tudi z drugimi po Sloveniji. Koliko pa je še takih po Sloveniji? Ker jaz dejansko vem pač samo za ta Sončni Grič. Pa Mokri potok verjetno veš, ne? Točno, Mokri potok. Sigurno veš za Mokri potok. Seveda vem. Ja, v Sloveniji je pobud bilo en kup. Jaz to spremljam že 20 plus let, ne? Ja. In poznam praktično vsako lokacijo, kjer se je nekaj začelo, vzniknilo, malo napihnilo, pa potem se sedlo na neko organsko raven, ki tam lahko funkcionira. Ne? In teh je več kot 20, če ne 25 raznih takih in drugačnih, verjetno še več pobudic, ne? Ki so nastale, se malo razširile, je bilo malo več članov. Ni nujno, da so skupnosti, pa da ljudje tam prav bivajo kot neki vasi, ampak pogosto so taki gravitacijski centri, okrog katerih ljudje krožijo, kot ne elektroni, ne? In se potem okrog jedra 2, 3. Večinoma smo imeli bolj take vodikovi helijevi atomi, nimamo ravno urana in podobno hudo velikih jeder, ne? So manjša jedra, ampak okrog njih se veliko vrti, ne? Veliko se dogaja. Ja. Včasih so bližje in potem ta bližje se malo v ene molekule združijo. Ja. Tista ne vem, tam okrog, kaj je že tisto področje, Podčetrtek, pa tam pod Četrtkom, pod Sredo. Tam je tudi kaj. Pa tam proti celjski strani, v tisti luknji, no, mislim, na tistem hribovju je precej nekih mladih ljudi, ki delajo vsak po svoje, pa se tudi povezujejo. Pa vse dol do Bizeljskega, ne. Potem imaš Veles kmetija, ki je tudi zelo zanimiv primer, kjer je Janez Jordan, ne, naravna gradnja, on tudi veliko dela z ilovnatimi ometi. Pogorje Zreče, Prijapet. V glavnem veliko tega je, no. Pa ne vem, a nisi bil še nikoli verjetno nisi bil, priporočam, no. Dirač pa Luz sta v Kunova, tam proti Prekmurju, ni še Prekmurje, ampak Slovenske Gorice proti Radgoni, no. Sveta Trojica, tam tisti okolici. Tam je en lušni center. Tudi tako, kjer je on... Samo stavba, tako kot ta Sončni Grič, oziroma Ja. več stavb, prav vas, tako kot Mokri potok. Ni več vas, ampak je zanimivo, ne. Pazi, si predstavljaš možakarja, ki pride pa se, jaz bom pa naredil slamnato streho. Ja. Najde mojstre in potem oni grejo pa sam konča, ne. In tista hiša zelo lepo impozantno, tisto pravo debelo slamnato streho tam stoji. Ja. In je en tak vipassana center, vipassana meditacija, budistično, en park z otrokom, tudi veliko prostovoljcev prihaja mimo, lončarstvo, obredi, njegova žena je Perujka, sem se prav zapomnil, oziroma Latinsko Amerika, ne bom specificiral, ker se bom sigurno zmotil. Ja. Bolivija, je Bolivija? Veš, da sem pozabil, ni važno. Ja, tam nekje. Ja. Luz, ne, ona je od tam. Pačamama center se pa reče placu. Pačamama center. Ful lušno, tudi z arhitekturo doživeti, pa videti tisti prostor, kako je urejen, pa bambusovi gajčki, pa tako ful lepo. Pačamama center in tako naprej. Ne vem, kje bi sploh začel, veliko tega. No, to me preseneča. V bistvu moram priznati, da jaz razen za ta Sončni Grič, ki vem skozi tak moj Topolovc, pa Matjaža pa Nastjo, pa tebe, pa skozi ta Mokri potok, ki sem zvedel od Toneta, niti nisem poznal, tako da nisem vedel, da je toliko tega tudi v Sloveniji. Kot pravim, stvari so zrasle, pa malo so skrčile, potem so padle na neko manjšo raven. Na Kureščku je bila zelo živahna skupnost. A res? Ja, ker smo se takrat pred leti družili. Zaživela, potem so se pa malo razpršili, ampak eni so potem na koncu pristali recimo v Mokrem potoku, ne, ki so na Kureščku živeli. In je Mokri potok imel to vmesno fazo Kureščka, ki je pa ljudi tam živelo, ampak vmes so se zgodile ločitve družin in eni so šli sem drugi tja. Zgodilo se je vse živo v teh 20 letih, resno. Ja, ta zgodba tega Mokrega potoka, to me je res fasciniralo, ko mi je Tone povedal, kako so to tudi po tej pravno-formalni plati dobili tam, da sploh to smeš narediti. Jaz sem bil tam zraven na začetku. Ja. Jaz sem živel s punco blizu Kočevskega roga na Muni strani. Podturn je vas, ki je tam na novomeški strani, če tako rečem, Dolenjske Toplice. No. In sem prekrižaral
ne vem, če je kakšna vas, zapuščena vas v Kočevskem Rogu, da tam nisem bil. Ne. Vse sem si ogledal, zanimalo me, kje bi bila primerna lokacija za to ekološko naselje. Ne. Ja. In par priljubljenih sem imel, ampak kot je Tone povedal ti verjetno, ne, se ni dalo nikjer drugje dobiti. Rekel je, da je tam cel kup tudi teh požganih vasi pa to, ampak da nikjer drugje se ni dalo dobiti, kot tukaj so pa uspeli. Jaz sem pa bil razočaran. To so take fantastične lokacije na drugih mestih, ki bi še jaz bi šel tja. Ja. Res. Ja. Ampak meni se je vmes zgodilo ta Istra, ne, in potem, ko sem že v Istri pristal, ne more biti na tja. Ne more biti na 100 konci. Ja, ja. Ker se mi zdi, no, da ne moram reči pri ljudeh, da je veliko zanima, zato ker ni to neko splošno zanimanje, ampak v določenem segmentu pa mislim, da bi pa, če bi ti centri bili urejeni, lahko veliko več ljudi pobrali noter. Prvič, ker bi že se vidim, koliko stane hišo narediti. Če jo delaš normalno, to so take številke, da glava peče. Ne? In cel kup, po drugi strani zdaj se bojo, vsi se hvalijo in zdaj volitve se bojo še bolj, koliko bojo stanovanj gradili in to, ampak gradili bojo, ne? Čebelnjake. Ja. Čebelnjake, ja, tako ne. Dobro, nismo še Hongkong ali pa Singapur, ampak v principu ni to neke škatlice, v kjer bi se človek tako bil ultimativen cilj, da se v to zapreš. Ne. Ampak to je nekak domet. Na ta način bi se pa dal narediti marsikomu kvalitetno bivanje, ki bi tudi po mojemu tudi sedel. Sej davek takega bivanja je, družba tega ne mara, zato ker je, jaz to opišem, verjetno ne vem, če si kje prebral, ampak jaz to opišem kot zdrava družba ima majhne kroge, ki hitro krožijo. Kar pomeni, jaz imam neko interakcijo z vrtom, z živalmi okrog sebe, sosedje okrog sebe in tu se zgodi primarna ekonomija. Ja. V teh majhnih krogih. Ja. Potem sekundarna ekonomija se zgodi malo širšem okolju in potem terciarna pa še le, da grem jaz v nekam mesto, v nakupovalno središče, po robo, neko po špezo, po hrano. Ne. Ja. Zdaj pa je obratno, ne. Zdaj so pa te primarni krogi so razdrti, jih ne obstajajo in so naše povezave direktno na velikanske te strukture oskrbe, ne. Ki sesajo vse vase in potem iz sebe ven nudijo skozi razne kanale prav vse, kar človek potrebuje. Ne. Zdaj, jaz nimam druge izbire, kot da se pripnem na to, ker moje lokalno okolje ni dovolj čvrsto, da bi v tem okolju zadovoljil potrebe. Še drugi krog imel, pa tretji krog. Ja. Pa tudi razvajen sem, sam zase priznam, da ne govorim o drugih ljudeh. Ja. Če ti zase rečeš, da si razvajen. Ja, zase rečem, sem razvajen. Ne. Zato, ker mi je lažje iti v tisti supermarket, ne, kot pa da grem do soseda. Ker ko greš sosedu, si moraš malo časa vzeti, pa moraš malo poklepetati. In potem ti gre 2 uri, potem pa si rečeš v pismo, ampak jaz moram pa vseeno tiste prispevke plačati, pa tiste moram še nekaj oddelati. In družba rajši ima človeka, ki odsedi tisti svoj čas v profesionalnem, strokovnem neki dejavnosti, ki jo opravlja, pa da zasluži tisti denar, ki ga ima, da od tega država vzame tistih 40% ali 50% ali 30%, kolikoli že pač odvisno od države in od dejavnosti, ostalo ti pusti. In to ti porabiš v tem velikanskem sistemu. Ne. To je enostavno, na nek način, glede na kako je stvar postavljena. Če pa ti se odmakneš v neko manjše okolje, v katerem je več teh malih interakcij, se moraš najprej sploh izobraziti, kako to delati. Ne. Kako to funkcionira, tako je. Moraš se tudi naučiti, kako ti sodelovati z vrtom, ne. Moraš se izobraziti v teh stvarih. In potem, ko potrebe zadovoljuješ na tej ravni, preostanek pa greš v ta velikanski sistem, v katerem je, ki ti ponudi vse ostalo, kar rabiš. Ne. In tudi recimo pri gradbenem materialu. Ne. Namesto, da grem v ta gromozanski sistem, bom šel k sosedu po kakšno stvar, bom šel pogledati, če je lahko glino skopljem, ki bo v redu, da je dovolj ilovnata, da je pravo razmerje peska, da lahko test naredim, da vidim, če z tega lahko ilovnato met naredim, ne. Da pa mogoče bom sam apno naredil, apneno malto, ne. Ne vem, lahko eksperimentiram. Ne. Jaz samo se moram povezati z ljudmi, da dobim materiale. Naučim se suho zidati, dobim kamen in z tega kamna naredim, namesto da grem v nakupovalni center po opeke, pa po ves material, ki mi ga s tovornjakom pripeljejo in potem iz tega se zidam. Ne. To je težja pot. Ne.
Ja, ful sigurno dražja težje. tudi danes, ker so ti materiali tako poceni. Ne? Ja, težje, pa predvsem tukaj tudi je, po moje, zelo časovno zahtevna. Ne? Ja. Ker a si to kdaj gledal? Pardon, nisem jaz Ne, v redu, v povedal. redu. Koliko časa ti pri tem svojem načinu življenja porabiš, da preživiš? Recimo, ko sem bral, kaj delaš s tem, pa z unim, pa s tretjim, pa te materijale, ki si rekel, pa da greš pogledat za domet. Cel kup stvari je, ki ti preprosto vzamejo čas. Pa da samo vzgoji. Mislim, ko smo se midva z Alenko preselila v hišo, sva imela neko tako idejo, da bo imela tudi vrtiček. In ona je označila, jaz sem to prekopal. In so tudi posadila in jasno je vse prerasel plevel. V redu, naslednja sezona, že spet jaz se prekopljam, ona vse posadi, nekaj časa še to pukamo, na kar že spet se prerasel. No in tako naprej, na kar sem jaz pol dal veto, da zdaj imam pa jaz tega prekopavanja dosti, ker nisem prišel niti do enega, ampak skozi to sem se zavedel, da ti vzdržuješ že ta svoj prvi krog, še predtem moraš ti pri sosedu kofe spiti, pa malo podebatirati za to, da boš nekaj lahko zamenjal. To ti vzame blazno časa. Sej, zato pa govorim, ne, da je fajn lažje živeti za par ljudmi, potem v skupnosti po svetu je tako. Imaš ljudi, ki so bolj vešči nečesa in oni so nosilci dejavnosti. Tako da jaz vem, da ne bo se zaraslo, ko bom prišel prekopati. Jaz bom z veseljem naredil to, če mu rečem agrofitness. Bom vile, motiko in podobno in bom svoj agrofitness naredil tam, namesto da grem pumpati železo v fitness. Bom šel reči na vrt nekam in bom tam tiste stvari premetaval. Čisto take mišice dobim, ki so uporabne, ne dobim onih mišic, ki samo zgledajo. In potem dobim win-win. Vrt je obdelan, nekdo vem, da bo poskrbel in na koncu bom dobil hrano iz tega. Je pa fajn, da je nekdo, ki res je malo specializiran za to področje. Ker če hočemo vse, ne gre. Jaz, na primer, jaz nisem kmetovalec, jaz nisem vrtnar. Vidim, da se potrudim, znam narediti, ne da ne znam. Ampak ni to tisto, kar je meni smisel življenja. Tako, No. In bom imel mali vrtiček, da imam salatko, pa kako zelje in to. Samo ne bom pa imel jaz to, da bi res samo oskrbe se šel. Samo oskrbno divje rastline. Kaj to pomeni? Pač poznam zelo veliko divjih rastlin in je velik odstotek, kar visok odstotek moje hrane so divje rastline. A res? Ja. Tako da... Kot recimo? Kaj naštevam? Recimo zdaj, v tem času v Istri, mi super prav pride divji por, pa recimo dlakava penuša je velik, še kak regrat se še vedno da nabrati, škrbinka se zelo dobro najde, potem recimo pa tele vinogradniški luk je tudi pogost. Tudi v zimskem času so to glavne stvari, ki jih najdem, kako kopriva se tudi najde, točno vem, kje jih najdem, kje je lokacija. Divjega pora je recimo ogromno, Čez mesec pa pol bodo že šparglji, In potem se šparglji ima potem vsak drugi dan za jesti. Super. Ampak takrat pa so že druge stvari, ki jih potem recimo 60 različnih vrst divjih rastlin v slovenskem prostoru uživam tekom leta. Potem pride faza, ko je bela matlika, pride faza, ko je belo matliko imam ful rad, in si naredim tako obilno špinačo s tem. Pride faza, ko so slanuše, in potem takrat, tam, kjer je dobra lokacija, v 5 minutah ne Kaj to bereš. slanuše? Slanuše so halofitne rastline, ki rastejo blizu morja, rade imajo slano podlago in ko zrastejo, so slane. Kako pa zgleda? Različne so, ful vrstijo. Če greš še po solinah sprehoditi, skoraj vse, kar tam raste na tistih slanih, to je družina rastlin. To je družina rastlin. Slanuša. Zanimivo. Meni je najljubša slanorad. Imaš pa tudi, ne vem, imaš to sabljasto, pa kopljasto eno, pa v glavnem veliko vrst je. Imaš obmorski oman, pa imaš obmorski koprc, pa tako naprej in tako naprej. In vsaka ima neke svoje značilnosti, ene so boljše v velikih količinah, druge ne toliko. V slovenski obali je divja repa, ki je v bistvu divja blitva, jaz si rečem, ki naredi tudi take dolge liste, ogromne. Nabereš par listov, pa malo divjega pora, pa malo špargljev, potem pa zraven karkoli hočeš, malo polente, pa malo riža, pa nekaj skuhaš. Pa kaj to ješ presno pol ali?
Ne. Ene sprešne, ene skuhane, odvisno katera. Ker jaz si, ok, ti lahko. To je zame, ker zdaj govoriš čisto znanstvena fantastika, ampak jaz si predstavljam, da lahko naberem še toliko listja, Ne, sej, zato pa da pravim. bom od tega se jaz nič ne jedel. Sej, seveda, zato pa pravim, to je nekaj, kar gre zraven z neko žitarico ali pa z nečim. Ne. To ni samostojna jed. Ne. Ja. Redko katero od teh zadev. Samostojni je kostanj, samostojni so lešniki, mislim lešniki pa to. Recimo jaz poznam prav zapuščene lešnikove nasade po okolici ali pa leske, tam kjer so bolj zgoščene. In jaz si grem avgusta, si jaz naberem lešnikov z zalogo. Ne. Bravo. Kakšne zapuščene orehe. Ne. Mi imamo doma leske, ampak je še enega lešnika iz naših lesk. Veš, kaj je za lesko ful dobro? Lesko moraš tudi malo obrezati, pa veje raztegniti, potem boljše raste. Ne. Pri nas raste čisto v redu. Problem je, da tam raste in so zeleni, Ja. pa jih pa ni več, ker se jih veverce pojejo. No, sej, ti moraš Zginejo. priti v tistem pravem trenutku in jih pobrati takrat, ko so glih prav zreli, ker drugače res jih veverce Ja. pojejo, resno. Sej, zato pa jaz pridem v pravem trenutku in jih poberem, predno jih veverce pojejo. Ampak, ja, takrat je v pravem trenutku treba priti. Naučil sem se zelo dober recept, ko sem bil na enem srečanju v Nemčiji, so eni Estonci povedali zgodbo, ne, da se imam tudi v človeku not, v eni od knjig, da je pri njih navada, da zberajo urin, oziroma ne, da so otroci hodili lulat k leskam. In Ja. če lulaš k leski, boljše rastejo, boljše rodijo. In potem so otroci tekmovali. Ja, to sem prebral, ja. In so otroci tekmovali, čigava leska je imela več lešnikov. Ne. In jaz sem to testiral, tako da deluje. Deluje. Ne smeš pretiravati, seveda. Ne, Ja, ampak, ker je precej kisel, ni urin precej kisel. ne, urin je slan. Snoslan, ja. Slan, to je problem. Ne. Soli v urinu, pa lahko je tudi dušično prebogat. Ne. Tako da je treba malo paziti, ampak jaz to berem spet kot fekolog, tako da poznam študije, sem se zelo poglobil v to področje. Ena švedska študija ugotavlja, da je varna količina urina liter 2krat na teden na kvadratni meter. Seveda je pa treba gledati, ne. A sem jaz cel dan veliko vode pil, pa imam čisto svet urin, Ja. ali nisem nič, pa je čisto tak temno-rumen, je razlika. Ne. Ja, Tega temno-rumenega litra je čisto drugače kot onega. ja, v denga. In pač je treba malo zdravo pamet uporabiti tudi. Ne. Ampak glavna stvar ni tako Se bavbav. pravi, najdeš dejansko, če sem te prav razumel, zelo veliko prav tam na svoji posesti oziroma tam V okoli. bistvu jaz sem tak, jaz imam en zemljevid v svoji glavi. Jaz bi lahko po mojem naredil, ko imajo včasih po Evropi, imajo zemljevide divjih rastlin, divjih dreves, Ja. ki jih nihče ne pobira ali pa so pač javno dobro, recimo temu tako. In imaš zemljevide na internetu, ki jih najdeš. Pozabil sem že, katera mesta so, ampak par mest vem, da imajo recimo ljudje, identificirajo, katero drevo je tisto, ki raste nekje v gozdu, kjer so češnje, jabolke, karkoli že, in lahko pač si greš tja sam nabrati, ker ni od nikogar. Ne. In jaz to poznam v slovenski Istri. Ne. A res? Vem za nešplje, za jesenski čas, potem vem za japonske nešplje, za spomladanski čas, za junij, vem vse murve, ki rastejo, vem vsako češnjo, vem vse češnje, ki so pomrle v zadnjih 15 letih, vem, ne vem, šipke, vem, tako pač imam take možgane, imam, da si te stvari zelo zapomnim. In zato lahko precej te hrane nekako si naberem. Grem odlaufati, pa vem, kje bom šel po kateri poti. Ali pa grem s kolesom, pa vem, kje se bom ustavil na malcu. Ali pa, ker vem, kje so ene take debele murve. Ne. Pa vem, kje so prve murve, že za prvomajske praznike, tam 5. maja, včasih celo 1. 2. Ampak 5. do 8. maja sigurno so že ene murve v slovenski Istri, ne, ki se jih grem napast, ko pride trenutek. Ne, in potem jih jem vse do julija. Ne. Na različnih drevesih. Krajine so pa pozne, pa so šele 15. julija jih lahko ješ, še kasneje. In tako naprej, in tako naprej. Glavno, jaz imam te... V glavi celo mapo. V glavi imam mapo Zanimivo. za te divje rastline in zato lahko predvsej na ta način poskrbim. Pa si rečem, pa jaz ne bom na vrtu pora sedel, če mi raste praktično 9 mesecev v letu. Ne. Ja. Od jeseni pa do maja, junija. Ja, ne. ja. Kaj pa sediš na vrtu? Rukole tudi ne bom sedel, ker mi je brez veze. Ne. Na vrt bom dal mogoče česen, čeprav tudi divjih teh, ampak česen je vseeno tak specifičen. Pa fajn je, ker ga nobena žival ne bo praktično napadla. Ne. Česen pa kakšne zelnice so fajn, ker jih je enostavno posaditi. Posebej ta istrsko zelje, ko mu rečejo v Istri broskva, ki je taka visoka, posamične liste ima. Ne. Tisto je tudi trajnica, ko enkrat posadiš, ti lahko kar stalno raste. Ne. Liste obrezuješ in jo ješ. Ne. Take stvari imam rad.
Solate, naprimer, ja. Solatke so fajn. Ja. Fajn je imeti za polet par paradižnikov, lih to, da imaš sproti za solato, krasno. kakšna paprika, take stvari. No. To je fajn posaditi. Dobro, koleraba je tudi fajn, ker hitro raste, ne, pa hitro rodi. Tako da jo posadiš, pa imaš čez mesec pa pol dva. To mi je res fascinantno, s koliko področji imaš ti tako poglobljeno znanje. Ne? Že tukaj zdaj si mi že samo o tej hrani naravni to povedal, da se sanja ne, o teh zadevah, kamoli, da svem, kaj je drevo, listav ciglov, če ločem, kaj je grm, pol pa trava, pol pa se neha, kaj šele, da bi si upal to vse ustadati. Bravo, res zanimiv. Kje imaš pa, zdaj malo preskakujem, ampak tle nazaj to bivanje, tle me je še zanimalo. Ker jaz sem se včasih hecal, da ko bo šla Alenko na svoje nazaj, ne, da bo rabila več otrok, da rabila res majhno bivanje. Dobro, nisem mislil tako ekstrem majhno, kot ga imaš ti zdajle. 15 bi bilo malo, ampak se rekel, če bomo mi tam enih 50 ali pa še celo manj, bi mirno šlo skozi. Ne? Ampak vidim pa, da človek rab za kramo veliko. In tudi pri hišah, ki jih projektiramo, je to, koliko je te krame. Koliko imate odstotek notranjega prostora v zadnjem modernem času? Ne morem to reči. Težko rečeš. Ne, zato ker so zelo različne hiše in to zelo diha. Ni tako, da bi rekel, zdaj pa zmer 60-40 ali pa 30-70. Zelo različno tudi glede hobijev, s kom eni imajo od koles, pa surfov, pa smuči, pa vsega tega, drugi samo kolesarijo, zelo različno. No, ampak, kje imaš ti vso kramo? To je pa, v bistvu imam malo krame. Ja, pa že surf oprema, oprosti. Ja, dobro, surf oprema je. To imam zunaj, ampak samo malo pod strehco pa pokrito, to je to. Okay. To ni nekaj zahtevno. Itak je navajeno biti v vodi. Da če mi malo dež pade prek, sem da zakiram kaj preveč. Nisem on, ki bi imel te stvari takole zložene na posebni lokaciji, da bi čuval to kot ne vem, kako reče, da ne. Nisem tak picajzlast. Ja, težava so največ knjige, tako da imam posod, pod vsemi poslami, vse omare, posod je vse polno teh knjig. Nimam kam dati vsega skupaj. Sem veliko razdelil, ampak ne morem. No, ker knjige, jaz samo pri nas doma pogledam, mi imamo knjižni regal, večji kot je ta stena. Vem, se jaz bi imel tudi poln. Sej to. Zdaj sem malo sem prinesel, se rekel, tle bo vsaj kdo kakšno še dol vzel, pa to, ker ne vem, sem čas tudi kupil knjigo, samo zato, ker me je navdihvala, pa jo niti nisem kaj več, kot prelistoval, ampak tega je res veliko. Ja, knjige, vem. Glavnem, to imam glavni problem. Obleke imam malo, nimam veliko, pač to eno marco zapolnim, pa je v redu. Surf, druga, mislim, te zunanje stvari, ki so za zunaj, imam pač eno streho, pod katero imam zadeve spravljene. Res ni, je zelo skromno, zelo malo. Ni, da bi po mojem imam jaz, ne vem, 80% shrambe, zunanje, neke razne police, pa to, kar imam pod poslami, pa vse ostalo, pa 20% bivalnega, ne, če bi zdaj, če ne to, ampak glavnem, čeprav nimam veliko krame, ampak je toliko majhen prostor, da kljub vsemu je veliko prostora za basenega zdravljenja. Pa že posode? Nimam veliko, ne. Spet par krožnikov, to je eno omarce zgoraj, pa par piskrov, zdaj, ko sem sam, ne. Kadar smo po skupnosti, pa seveda tam je pa treba malo več prostora imeti, pa tam je pa drugače. Ampak tam so skupne zadeve, kar je spet fajn, ne. Ker potem imaš eno delavnico, s katere vsi koristimo tisto orodje, ne. In to je namesto, da ima vsak svoje. No, to je smiselno, ampak tam, kjer si sam, recimo zdaj, ki je tako sporadično, poleg vseh ostalih projektov, to najno torklo projektiramo, ne. In jaz sem rekel, meni je tle fino, zato ker tle že točno vem, koliko je velika. In ne more biti večja, ne more biti manjša. Že to je veliko, ne, ker je 15x5, kar je velika, ne. Ampak vseeno, bi rad, da prostor diham, en volumen mot in sem narisal kuhno neko, kolikor se je meni šlo. In smo imeli že za Lenko veliko debat,
oziroma ne debati, jaz jih nisem imela z mano, to bo premalo. Pa ni, ona ni nek človek, ki bi rekel, zdaj pa manično na nek stav tudi, ampak se zdi premalo, meni se pa zdi, to gre noter, pa ni hudič, bomo že nekako preživeli s tistim par kastrolami, se ne rabiš za vse. Jaz, če imam prostor, če imam prostora v hiši, jaz imam raje večjo kuhno kot manjšo, če sem iskren. Ja. In tudi, če je kuhna malo povezana z nekim stranskim prostorom, z jedilnico ali pa z dnevno sobo, da se lahko malo diha, smo to ful radi. Jaz sem kuhar drugače tudi. Jaz sem videl, da si bil na neki delavnici, si nek masterchef, ne vem kakšen. Ja, sem bil tudi na masterchefu, divji masterchef, zato ker tudi divjo hrano integriram v kulinarične izkušnje, ne. Vodim tudi delavnice v divji kulinariki in potem ljudje pridejo, pa jim je všeč, ne. Ampak glavno, imam rad lepo kuhno. Če je fajn urejena kuhna, da imam vse pri roki, da so piskri lepo razporejeni, da vem, kje so začimbe in tako uživam kuhati, ne. Posebej, če je velika skupina, ne. Zdaj večinoma ne kuham za res velike skupine, ampak tam do 60 recimo, ne. Če pa je, ker včasih sem kuhal tudi za 300, ne. Pa res? Ja, tudi za 300 sem kuhal. Pa sodeloval sem z drugimi ekipami, ki smo tudi za 10 000 kuhali, ne. Tako da sem bil v takih ekipah, ne, ker smo res masovno delali. Zdaj več nisem toliko v tem. Mi pa, recimo, če meni ne bi reče kosilo za 20 ali pa 30, je meni tako, ne. A res? Ja, malenkost, ja. Ali pa da sam držim kuhno za 10 dni, za 30 ljudi, mi ni problem. Tako da vse obroke delam. No, tudi to je zame znanstveno fantastično. Tudi vsaj meni, ful uživam v tem. To mi je prav. No, to sem že temu, projektiramo tam tale, ki je bil prejšnjo sezono masterchef, Luka Pangos. Sta s Saro kupila eno kmetijo, ne, in bomo tisti zdaj zrihtali, da bo. In se pogovarjamo tudi o tej kuhi, pa sem rekel, to je meni znanstvena fantastika. On pa prav dela to, pa itak mora za to promocijo, pa za, ko ima kakšne reklame plačane, pa to, pa prije dan, pa prav, pa z užitkom skuha. Sem si mislil, pa kako, Luka, lahko pol še po vsej tej kuhi še z užitkom skuhaš. Očitno. Ne vem, meni je isto lahko, ne vem. Ja. Ena punca je bila na eni delavnici, pred kratkim Nizozemka, in je mene spraševala, pa kako ti tako kuhaš, ne? Ja. Kako je to dobro, ne? Kaj si naredil? Pa sem rekel, izmislil sem si zdaj to stvar, pa kako si se kar izmislil, ne? Naredil sem 3 stvari z ajde. Ja. Sem rekel, bom kombiniral, če mi bo izpadlo sladica z ajde, ne? Pa glavna jed je bila z ajde, pa še nekaj je bilo ajdovo, ker mi je nekaj ostalo, pa sem še nekaj tretjega naredil. Pa kako, pa to je vse drugače, pa kako ti je to spremljeno, ne? Ja. In sem rekel, pa njej je bilo to najboljši obrok. Sem rekel, pa kaj z ajde, čez brez veze, ne? Kako ti je to najboljši obrok, če pa je to dobro, ne? In zvečer pa ta punca uči drugo punco na dogodku na Sončnem griču, ji daje malo inštrukcije petja. In se izkaže, da ta Nizozemka, da ima fantastičen glas in da je učiteljica petja. In ta eni Slovenki, ne, ki je res lepo pela, je dala par navodil, kako bolj odpreti glas, kako bolj projicirati glas in tako naprej, kako vibrato ne uporabljati na silo. In sem tam sedel in sem rekel, pa le, kakšna carica si ti imaš pa tako dober glas, ne. Jaz ko nekaj hreščim tam na kitari, sem prav me vedno sram, ne. In bi ful si želel pet, ne, pa pač ne morem, jaz tega ne morem, ne, pa bi si ful želel. Jaz lahko nekaj zapojem na kitaro, ampak niti približno ničemro podobno, ne, ko nekoga res poslušaš, ki zna, ne. In ko sem rekel, viš, ti imaš to, jaz pa pač imam puho, ne. Jaz pač znam kuhati, ti pa znaš pač to, kaj, saj vsak ima svoje. No, sej, ampak to, da lahko tako, kot si zdaj rekel, to izajde, zimproviziraš, to pomeni, da imaš toliko znanja, toliko izkušnje, toliko vsega tega, ja, in tudi če misliš, da si samo zmetel skupaj, kar je bilo, kljub samo podzavestno, veš, kaj gre skupaj, kaj pa Ne, nikoli nisem zmetano skupaj, to je zelo pozorno skombinirano. Ja, tako. Ampak je skombinirano po občutku. Zgleda, da si samo zmetel. Če bi me nekdo gledal, mu ne bi bilo nič jasno. Ja. Ker včasih pride kdo, kakšna kuharica, ki je ful tako vse po gramu, ona tehnica, 24 gramov, 33 gramov, veš, tako čisto nula natančno. Pa ja.
še eno pes, pa eno žlico še vržem noter, pa tako odprem vrečko, pa stresem. Enkrat me ena ženska vpraša, kuham, pa tako stresem iz vrečke, iz 2-kilske vreče stresem moko. Čičirikina moko je bila, točno se spomnim. Ker je 2-kilska vrečka bila in sem kuhal eno stvar s čičirikino moko in stresel 800 gramov, točno tako je bilo. Pa reče, ne, zdaj pa dodam 800 gramov moke, tako stresem, pa še malo stresem, pa zaprem vrečko. Pa ona reče, pa kako poveš, da to 800 gramov? Pa sem rekel, pa mislim, da bi moralo biti tu nekje, no. Pa ona vzeme vrečko, preostanek, ne, 2-kilska vrečka, preostanek da na tehnico, pa pogleda, pa reče, ja, nisi natančen bil, 1230 gramov je ostalo, pa sem rekel, zaradi embalaže. Tako da sem je malo pohipal, še kaj škrnicl ima tistih 20 gramov, 30 gramov, tako da sem res zadev tistih 800 gramov, takrat se mi je res posrečilo, ne, redko da ti na gram rata, ne, in takrat mi je res na gram se posrečilo in tako da ta občutek pride, ne, s časom, ko to delaš, se ima te profi kuharji, a miš, da on sol tam na žličke dela, ne, on vse tako po občutku, imaš ščepec, tak ščepec, malo več in potem dobiš, ko imaš ti občutek, pa ko vidiš jed, pa ko premešaš. Jaz tudi ne razumem vas arhitektov, ne, ki vidite prostor, pa gledate, pa vidite nek vogal, polno prostranstvo, pa tisti pregib, pa neko pot, pa to, pa potem se iz tega vi razumete, vi berete prostor, to tridimenzionalnost, ne, nekako, pa to mene fascinira, me privlači. Moja najljubša knjiga je, veš katera? A Pattern Language od Christopherja Alexandra. A Pattern Language, Christopher Alexander, arhitekt slavni, ne, iz 70-ih. Mislim, se je še potem ustvarjal. Jaz sem od njega vse prebral, kar sem lahko dobil v roke. A Pattern Language, arhitekt, ki opiše jezik prostora, ne. In ko on to opisuje, meni kar duša poje zraven, ne. Ker vidi, čuti prostor in ga zna opisati, njegove prvine, značilnosti. In ko sem jaz v nekem prostoru, pa mi ga arhitekt opisuje, se počutim, kot da sem slep, kot da nič ne vidim, kot da sploh... Tako. Ja, no mislim, da danes tudi te kuharice, ki so bile na grame, niso več tako popularne. Zdaj, te novodobne kuharice so vse kratkošne, dajte ščepec tega, Recimo jaz, ko peciva kuham, še vedno na gram. Mora biti na gram. Ko peciva kuhaš, posebej določene zadeve. Če hočeš dobiti tisto pravo hrustljavost, če hočeš dobiti tisti pravo konsistenco, gostoto, moraš na gram natančno narediti. Tako da takrat ne bom jaz nič na oko delal. Bom vzel tehtnico in bom stehtal. Tako da nisem absolutist, kar se tiče občutka. So stvari, pri katerih res moraš na gram upoštevati, drugače, ker ne dobiš pravega rezultata, če ne. Kot recimo malto, če mešaš, ne. Se ti ne moreš kar nekaj zmetati, pa dobiš neko juho, in z tega ne boš mogel ti tam stene povezati, ne. Ali pa če daš premalo, pa je vse suho, pa se nič ne prime, ne. A si napisal tudi kakšno kuharico? Prevedel sem eno kuharico, pa en kup receptov sem imel v nekih brošurcah, ker je bila ena faza, ko sem imel kuharske tečaje. In je bilo na nekoliko skupin je šlo skozi moje delavnice te. In takrat sem brošurce delal, v katerih so bili recepti, ne. Sem jih imel zbrane. Nisem pa nikoli naredil prav kuharice tega, ne. In da boš? Ne vem. Bila tista faza, pa moji recepti so preveč taki. Veš, jaz dam ljudem recept, pa potem pridem na delavnico, pa rečem, ja, da bomo pa cvetačo spustili. Pa rečejo, zakaj bomo pa danes cvetačo spustili? Pa rečem, ja, pač danes ne paše not. Kako pa veš, da danes ne pa, kako pa naj jaz vem, kdaj bo pasala, kdaj pa ne. Pa se rekel, ne vem povedati, ne, pač danes res danes ne moramo dati, ker pač ta korenček ni pravi, oni ne razumejo, ne. In potem se prav spomnim takrat, ko je ta cvetača bila na sporedu, jemo in ženska je, jaz sem že pozabil na to dogodek s cvetačo, ker je bil 2 uri prej, ne, mi jemo tisti obrok, pa ena ženska reče, ampak veš, da res cvetača danes ne bi pasala not. Ne vem. Tako da ti moji recepti so taki, ne. In rajš potem od drugih ljudi, ki so res recepte dodelali, rajš tiste recepte dam, ki so meni priljubljeni. Sicer par receptov imam, ki so bili res toliko zmagoslavne stvari. No? Da je bilo, kot rečejo, gate trgane. Tiste imam napisane. Sem se prav šel domov, sem se tisto napisal, sem rekel, to pa ne sme iti nič, ker je tako dobro. Pa te ni, mislim, Veš kaj pri kuharci danes? Ti moraš potem fotografa dobiti. Ti moraš potem vse to skuhati. Moraš imeti neko lično kuhno, da tisti kuhni to... Mesec časa si moraš vzeti, ne? To pa ja. In tisti mesec časa moraš kuhati. Bil sem zraven, ko smo eno kuharico na Švedskem delali, ne? Bil je možakar, ki je peciva in torte delal.
In vem, kako je to bilo. Vsak dan je moral tisto torto delati, faze, slikanje, fotograf, to je bilo stopšopanje. Potem mi smo vsak dan tiste torte jedli, potem je bilo res dobro. Ampak vem, kakšen proces je, da to narediš. Ne? In nekako me ni mi potegnilo. Ne? Šel sem v druge smeri in tako zgodbica. Odločen sem, bi jaz odprl restauracijo. Ne? Ja. Ker mi vsi govorijo, pa daj naredi bi restauracijo, moral odpreti. Ja, če tako rad kuhaš, ja, rad kuhaš. No, si rečem, ta vikend si vzamem, da se odločim, a bom, a ne bom. Sedim pri prijatelju, odprem sobotno prilogo Dela, ali nekaj takega je bilo. Vem, da je bil vikend, pa časopis je bil. Jaz listam po časopisu, gledam te naslove in vidim kuharja, pogledam naslov in naslov je bil približno takole: če rad kuhaš, ne odpri restauracije. In je bil nek mišelinski kuhar, ki razlaga, kako je v bistvu zdaj sužen tega in mora ponovive okuse delati, mora neki delati tako, pa te številce, pa žlice, ko moraš se postavljati, zato da se ustrežeš nekim standardom. Je rekel, ja, to je pa tako dolg čas, ne moreš se sploh osredotočiti na okuse, pa na nekaj takega, ne, ampak moraš tam... Ne more se osredotočiti, zato ker sledi nekim pravilom in Michelina in ne vem česa. No, tako je on to opisal, no, ja. Tam v tistem članku, ampak meni je bilo glavno to, da sem naslovni naslov videl, ne. Ja. In takrat sem rekel, jaz nisem menedžer, jaz rad kuham, ampak ne samo to, jaz rečem milijon drugih stvari počnem. Ja. In če jaz 2-krat na leto naredim en 10-dnevni, da nekje za neko delavnico ali pa dogodek 10 dni kuham, ne, tako da se me da najeti, če hočete, kuham odlično vegetarijansko, mesnih jedi ne maram kuhati, ampak če je sila, lahko tudi. Aha. A ja, prav tako, imaš to kot storitev svojo? Recimo. Res? Ja, ampak neformalno, ne? Neformalno. Ne vem, če je nek dogodek, se kot pravim, jaz lahko za 300 ljudi kuham, ne? Eno fazo sem imel, ko sem za par porok kuhal. Ja. Veš, ker ti razni jogi hočejo imeti vegetarijansko hrano, ne? In jaz jim lahko naredim dunajski zrezek, ki je čist tisti kot dunajski, pa je v bistvu vegetarijanski, ne? Ali pa lahko naredim filane paprike, pa so isto take, ali pa kaj tak, ne? Te stvari znam in potem ljudje so me imeli radi za kakšne take dogodke, ne? Kako praviš, lahko čist tako narediš, kot da zgleda kot meso, pa ni meso? Pa je čist vegetarijansko, pa celo vegansko, ne? Ja? Ja, mislim, imaš te itak sojne polizdelke, ki jih lahko uporabiš in preurediš, samo moraš jih potem pravilno marinirati v pravilnih začimbah, da dobiš. Ti lahko pričaraš kranjsko klobaso pa hrenovko samo z začimbami, ne? Čist isti okus. Lahko pričaraš lovsko omako, ne vem, jaz lahko sam sejtan svoj naredim, ne? In potem ta sejtan lahko naredim ravno toliko gost, kot ga želim. Lahko naredim gostejšega, da je bolj lovski, lahko naredim manj gostega, da je bolj svinjina. In potem, ali pa recimo kakšna govedina, da je bolj vlaknasto, ne? In potem ta sejtan ga pokuham, namočim, obarvam z raznimi omakami, gobe dodam, karkoli že, in potem naredim, ne vem, kako bi še imel smetanovo omako in to namočim in potem to zgleda kot kakšna lovska jed. Pa nima veze z mesom, ampak ko ti to ješ, ne veš? Enkrat sem pekel za neke delavce. To si skoraj ne morem predstavljati, da ne bi vedel. Si predstavljaš gradbinci, delavci, ne? Ja. In jaz njim na žaru pečem vegetarijanske zrezke, ne? In polivam še s pivom, veš, da se oni pravi okus dobim. In on je v meso, pa jaz rečem, ni to meso, pa reče, pa kak ni meni, z zrezkom je pa tistim roštilju, je to gor takole, da je povedal, to je meso, veš, gradbinci so naj biti preprosti ljudje, ne. In jaz sem rekel, dobro, meso, ne bom te pripričeval, ti kriaj, vse je v redu. Dejansko se ne predstavljam, da bi bilo to tako narejen, da jaz ne bi vedel, da ni meso. Težko narediš, da ne veš. Na eni poroki so tudi hodili k tebi, ker nevesti so rekli, pa ti si rekla, da bo vegetarijansko, ker so bili jogi, veš, pa niso smeli mesa jesti. Yeah. Pa ona rekla, se je, pa kako, če pa je čisto isto. Tam je mogoče bilo tudi to, ker smo v neki šolski kuhni kuhali, ne? Yeah. Ker sem rabil velik prostor za toliko ljudi skuhati in izrihtala šolsko kuhno. Tam je bilo vse prepojeno, od onih maščob, tiste nape, pa vse okrog. Se bal malo, kako bo zdaj to izpadlo. Tudi one piskri po posode, to je bilo vse od mesa malo prežeto. Vse sem zdrgnil, ampak ne moš tega čisto ven izgnati, ne? Sem rekel, mogoče je to malo dodalo okusa. Glavno, imam par takih izkušenj zabavnih, ki se da čarati, ne? No, ker sem, se nisem velika, ne, zato ker ne vem, a je to
prirojeno ali je to s čim drugim pogojeno. Jaz sem v bistvu zelo karnivore, a ne. In si ne predstavljam, da bi mi nekdo lahko okoli prinesel. Dobro, enkrat probala. Eno lovsko omako. Eno lovsko omako, tako, ja. Eno divjačno z gobovo omako. Pa se bom prav potrudil, bom sam svoj sejtan naredil, pa bom naredil tak sejtan, da bo v pravi začinje juh izkuhan, ne, da bo tistega okusa že navzel naprej, ne, da ga bo lepo narezal, da bo glih prav vlaknast. Okay. Zmenjeno. Ja, pa v tisti kuhni mogoče, da v tebi testiram, ne. Če ne prej. Ja. V tisti kuhinji. Vajni kuhinji, ne, Zelenko. Ko bo enkrat končana. Ne. Ko se bo zgodila. Štole za tabo je Topolovci. Pa ti se pa tudi. Te dve ta veliki maketi sta obe Topolovci. Sej poznam.